se spomniš prvega srečanja s Francem Koširjem? Čist točno se ne bi mogel spomniti, spomnim se samo to, ko smo začeli prve veselice igrati. Ja. Kada po Gorenskem in smo igrali eno veselico, takrat po 16 ur skup smo igrali, mi smo pa samo 4 komade. Franci še bolj plačil, ker jaz se veš, pa se prav 16 ur pihat, plozat, brez mikrofonu, brez vsega. A se morda spominjaš, kdaj se je potem Franci začel ukvarjati tudi s humorjem, nastopati kot humorist? On je bil že od začetka, čim smo mi začeli igrati, že imel tiste svoje s klobukom, razne take gege na odru, tako da je bil pravzaprav on imel skozi dvojno vlogo, trobentar pa humorist. Jaz mislim, da če ne je bilo njega, pa tudi takrat Koren je bil nekaj podobnega, Franci. Ampak če ne bila njega, tudi ne vem, če bi naš ensemble tok deleč prišel, kako smo pač prišli. Ker on je z njegovno humorjem, tudi nam razne probleme pa skrbi. Se pravi, ni bil samo humorist za publiko, ampak je zabaval tudi člani ensambla. Tako znaš ti mogo ensambla držati, ja. To je velik. Veš kaj, Slavko, sem nekaj vprašati. Pravzaprav se je dost pozno začel pojavljati kot pevc. Kako si ga pa ti odkril kot pevca? A veš, da ti ne morem reči točno. Se ne spomneš. Se ne spomnim, ampak karkoli je on delal, je bil zmeraj nekaj, blaz dober kontakt s publiko, vse, kar je bilo, je užgal. Tako da sem jaz potem premišljeval, zakaj ne bi za njega en komad naredil, probajmo. In takrat smo prvi komad je on pil, jaz sem pa je Franc Košir. No, on je to že pil v nemščini prej, ne? Ne. Ne? Ne, to je bilo ta prvi. A to je bilo to je prvi komad? Ta prvi njegov komad in še Vilc, brat moj, ne, ki je se aranžiral, pa što to štimo, ja. Je bil presenečen, pa še zraven je bil presenečen nad njegovo dikcijo. Ja. Tako da, kar je on delal, moram reči, je bilo perfektno.